Nekaj čudovitega. S prijatelji doma. In vse povsod. Skupaj smo. Aktual. Lep pozdrav, moji dragi aktualovci. Glede na situacijo, v kateri smo, jaz vam želim, da ostanete zdravi, da ostanete doma in pa da ta čas, ko ste doma, najboljše izkoristite za svojimi dragimi. Mua. Čudovito. Pridruži se največji radijski družini. S prijatelji doma. Na aktualu.